Spoštovana gledalka, cenjeni gledalec, dober večer, vabljena v 55 minut zasledovanja resnice in dejstev. Nocoj bomo vodaji zelo aktualni. 28. februarja ob 20. uri je v Rimokatoliški cerkvi nastopilo obdobje sede vacante, praznega sedeža. Papež Benedikt XVI. Je zapustil Petrov stol. Kdaj bi lahko dobili novega papeža, govori se, da okoli velike noči. Kdaj bi lahko torej slišali Habemus Papam, imamo papeža? Kdo bi bil časom najbolj primeren papež? Kakšni izzivi v 21. stoletju čakajo Rimokatoliško cerkev in kako si bo cerkev na Slovenskem vrnila domnevno načet ugled? O tem nocoj z monsignorjem doktorjem Antonom Stresom, ljubljanskim nadškofom in metropolitom. Gospod Nadškof, lep dober večer. Dober večer. Cerkev je zdaj v pričakovanju, ne? V pričakovanju novega, torej Petrovega naslednika, papež Benedikt XVI. Je odstopil. To je v bistvu eden takšnih redkih primerov po 600 letih v zgodovini cerkve. Pa me zanima, vas osebno, doktor Stres, je tale odstop presenetil? Ja, vsakega je presenetil tudi mene, seveda. Bil sem v tistem trenutku ravno v Lurdu, na Romanju, in pridem v cerkev in tam mi povedo, to za mene seveda zelo veliko presenečenje. Čeprav potem, ko z nekim odmikom gledaš nazaj, vidiš, da pravzaprav niti ni tako presenetljivo. Presenetljivo je, kot ste rekli, zato ker pač nismo bili tega vajene, 600 let je, odkar je Celestin V. tam okrog 1200-1300, odstopil, bil je menih, pa so ga po dolgem iskanju papeža malo prisilili, da je sprejel papeško službo, sveda takrat je bilo še nekaj drugega, takrat je bil tudi poglavar države, papeške države, pa v Italiji je pod njegovo tudi državno oblastjo in se je skazalo seveda, da so ga prisilili, da ni bil za to. In je potem sam odstopil. Bili so še drugi primeri odstopov poprej, ampak tisti so bili pa zbolj izsiljeni, recimo, da je kakšnega papeža, so ga pregnali, je šel v izgnanstvo in potem, da ne bi cerkev ostala brez vrhovnega poglavarja, je odstopil, da je odstop, da so lahko izvolili drugega, recimo, to je bil tak izsiljen odstop. Ta Celestina V. je bil pač prostovoljen in potem pa do tega ni več prišlo. Torej, zdaj papeža ni, kot sem dejal, sede vakante, torej prazen sedež. Vsi v bistvu, ki so vodili kongregacije kurije, so s tem izgubili v bistvu svoja mesta, torej samo tri od rimskega vikarja, pa potem tistega, ki deli odpustke in seveda Karmelenk škof, torej ostane tisti, ki potem tudi razglasi seveda papežo smrt, v tem primeru ni tako, opravlja z imetjem Vatikana oziroma svetega sedeža. Zdaj pa, me v tej smeri zanima ta sede vacante, ki zdaj traja pač s svojim dekretom oziroma listino jo je papež Benedikt XVI, torej danes spet kardinal Jozef Ratzinger, sicer znižal ta čas, ko naj se začne po smrti papeža, torej konklave. Zdaj pa me zanima, je lahko ta sede vacante po vaše nevaren? Govori se namreč o številnih lobijih, ki tudi znotraj cerkve obstajajo. In mogoče vaše mnenje, ali je afera VatiLeaks tudi doprinesla k temu, da se je sicer fizično precej onemogel zdaj Benedikt XVI. Odločil odstopiti? No, najprej prvo vprašanje, če lahko nevarno. Zadeve tečejo naprej, se pravi, tista najbolj tekoče zadeve upravljajo tudi na kongregacijah, se pravi, na rimskih ministrstvih, v crkvenem žargonu se to imenuje kongregacija, zdaj kongregacija za redovnike, za zakramente, za škofe in tako naprej. Te ustanove delujejo, pač tisto najbolj nujno, to vodijo tajniki. Ni več prefektov, ne prefekti so, ko ste rekli, so zgubili svoje pooblastila. To je tudi, recimo, če se škof menja, recimo, dokler škofa ni, tako tudi odstopijo, oziroma ne veljajo več do škofovske službe, ampak upravljajo se tisto, kar so najbolj nujne zadeve, tako kot, recimo, vlada, sedanje vlada, recimo, ne kot vlada, ki prav tako ima omejena pooblastila, pač to je vedno tako, da ni nekega brez vladija. Bili ste v lobi. Seveda prav gotovo so skupine ljudi, ki pač so različni in ki se zdaj skušajo dogovoriti o tem, kdo bi bil, pač pregovarjajo, dajmo tega, dajmo onega, to je normalno, oziroma to je celo v nekem smislu zaželeno, ker pač gre za to, da se poišče nekoga, ki bi bil ta pravi za to mesto in prav gotovo, da so tukaj različna mnenja, da bodo različni tabori, ne da bodo različne skupine. Potem pa tudi omenili, če je
Vzimo, Vatilik prispeval k temu, ali je to bila samo pač papeževa oslabelost. Jaz mislim, da oboje, da se eno ne izključuje drugega. Po eni strani gotovo papež je bil zelo slaboten, je zelo oslabel, to je tisti, ki so ga pogosto videvali, oziroma bolj tisti, ki smo ga redkeje videvali, smo to lažje opazili. Se spomnim, da sem se enkrat pogovarjal, ja, sej je čisto vedno bolj draban postaja, ne? Vse tiste papeške obleke so mu bile prevelike. Skratka, res je šel nekako vase, ne? Tako mislim, skrčil se je, res staro se mu je zelo močno poznala. Po drugi strani so se pa te stvari, ki ste jih omenili, ne, lansko leto, Vatilix, posebno tisti pač beg dokumentov in gotovo, da so tam bili odzad zelo neprijetne stvari, da ga je to zelo mučilo, oziroma da se je zavedal, da bi moral nekaj narediti. Zdaj, po eni strani je imel pojemajočo fizično moč, duhovno je bil čin, ampak ni več mogel enostavno. Po druge strani so bili pa ravno taka situacija nastala, ki bi pa ravno zahtevala energijo, ne? Pač eno odločnost in pa, da bi se lahko spopadal s temi težavami, tako da eno vedno bi pomogl drugemu. Zdaj, ko govoriva ravno o lobijih, vi zane z distance gledate, v bistvu ste del cirkve, ampak vendar le z neke distance gledate na dogodke v Vatikanu. Pa vas bom takole vprašal, ne? Glavni tajnik, ki mu je torej prenehala funkcija, pa Kamerlenk, torej Bertoni. Ali ima, on govori se, da je izjemno kontroverzen, vi ga poznate, in da ima izjemen vpliv. In tudi določene neuradne informacije, ki jih seveda preko svojega tiskovnega predstavnika uradni Vatikan nikoli ni potrdil, govori, da pač je papež v bistvu tudi odstopal v smislu nemoči, da je izgubil tisto zaupanje ali pa lojalnost svojih sodelavcev, predvsem Bertonija. Kaj pravite? Zdaj ne vem, glede oseb težko dajem kakršnekoli sodbe za to, ker dejansko tega res ne poznam. Kardinal državni tajnik je seveda zelo vpliv na osebnost, ne, ker to je, če bi primerjal, papež je nekaj podobnega kot recimo predsednik republike, ali pa recimo predsednik republike s pooblastili, ne tako kot naš, ne, recimo kot ameriški, recimo, ja, ali pa recimo vse francoski, ne, no, ameriški. Ja, dejansko je on tisti, ki vlada. Po drugi strani je pa potem pa kardinal državni tajnik je pa vlada. Ne, to je pa dejansko prvi med kardinali, to je pa tisti, ki potem praktično vodi celotno delo kurije, se pravi celotnih vseh ministrstv, ki se to organizira. Še posebej vodi tudi pač njegov namestnik, vodi zunanjo politiko, če se mi tako reče. Ne. Potem je drug njegov namestnik, vodi notranjo politiko, potem so pa seveda druge kongregacije kot naša ministrstva. Tako da gotovo, da je to najbolj pomembna funkcija v cerkvi, za papežem, ne? Prav gotovo. Tako da tukaj je razumljivo, da je bil zelo močna osebnost, že po svoji funkciji, po svoji službi je to moč pridobil, tudi če je prednjo dobil. Je pa bil njegov osebni prijatelj, nekaj, on si ga pripeljal, on je bil prej tajnik kongregacije za nauk vire, kjer je bil Ratzinger prefekt. Kardinal, ne? Se pravi, on si ga sabo pripeljal, tako da je to bilo eno staro zaupanje, tako da bi jaz na osnovi tega rekel, da verjetno ni bilo, saj strani Bertoneja, nekega ne fair playa, zato ker ga je tudi potem še lansko leto, mislim, da po tistem razkritju papež ponovno potrdil, oziroma, ker bi tudi Bertone je bil že v letih, ko bi lahko odstopil, pravzaprav bi že moral odstopiti, ker je istega leta kot naš kardinal Rode. Sta isti letnik, tako da če je Rode že upokojen, bi seveda toliko bolj moral biti Bertone, ki ima pomembnejšo funkcijo, ampak ga je papež zadržal. Možno je, da je pač videl, da bi pa tudi Bertoneja moral menjati, pa se verjetno ni upal spopasti s tem problemom, koga dati na tako pomembno mesto. To so zdaj take razlogi, ki so prav gotovo imajo svoje težo. Gospod Načkov, kakšno vlogo imajo po vaše združenje, recimo Opus Dei, pa Svete družine iz Nazareta? To sta recimo, lahko jih imenujemo v navednicah, dva lobija, ne? Ugiba se torej, da zadnje konklave, ko je bil izvoljen kardinal Ratzinger, je nekako dobil Opus Dei, zdaj pa naj bi se tehnica prevesila na drugo stran. Kaj vi pravite o tem? In pa mogoče na vpliv italijanskih kardinalov, ki je izjemno velik, ne? No, smo že prej rekla, da tu gotovo določene skupine so. Imenujete to lobi, to so interesne skupine, pač imajo svoje poglede na
številne vprašanja, s katerimi se danes cerkev ukvarja. In prav gotovo, da se ob takih veliki paleti, ob takih zelo različnih vprašanjih, ker to vendar je svetovna cerkev in niso isto vprašanja v Sloveniji kot na kakšnem Nizozemskem ali pa samo v Evropi so je že situacija zelo različna, pa še zamte recimo Avstralijo ali pa Kitajsko, Vietnam, skratka to je svetovna cerkev, Afrika. Situacije so zelo različne, vprašanja so zelo različna in zato so tudi lahko skupine ljudi, ki vidijo rešitev v tej smeri ali v drugi smeri, tudi zelo različna. To je normalno in zato obstajajo te skupine. Jaz mislim, da ni to nič presenetljivega, oziroma je čisto normalno, čudno bilo, če tega ne bi bilo. Zdaj, koliko ima pa kakšna od teh res realno težo, to je pa težko oceniti, tako da bi rekel, točno tako je, pa ne drugače. Ampak vendar le, doktor Stres, ne, kako vi gledate na te interesne skupine? Je Opus Dei recimo bolj zagovornik neke tradicije, ki je proti reformam, družina iz Nazareta pa nekih sprememb, ki naj bi se v cerkvi zgodile, nekih reform. Kaj pravite na to? Kako dojemate? Ja, mislim, da je treba ta pojem reform zelo dobro pač precizirati, v kakšen smislu lahko pride do reform, celo mora prihajati do reform, v kakšen smislu ne. Mislim, da je osnovni problem tukaj, tako kot tudi v drugih, na nekaterih drugih področjih, vprašanje identitete, bi jaz rekel. Gre za to, da krščanstvo je pač ena stvar in vsaka stvar ni združljiva s krščanstvom. Jaz bi rekel, tako kot tudi slovenščina je ena stvar in vsak način sklanjanja ali pa povezovanja stavkov ni združljiva s slovenščino. Ne? Ima neko svojo logiko, ima neko svojo strukturo in recimo tako, kot branimo slovenski pravopis ali pa slovenski jezik in rečemo, to je tujka, to ni dovoljeno, če odprete slovenski pravopis, pač ker ni v duhu jezika, ker ni združljivo s tem, ker če bi govorili kakorkoli, bi slovenščina razpadla in ponovno. Nekaj podobno bi lahko rekli tudi katoliški veri, ne, katoliški cerkvi. Biti katoličan je pač neka identiteta, ki se je izoblikovala, pa učvrstila, izčistila tudi skozi 2000 let. Bile so velika razhajanja, razne herezije, se pravi različne teološke smeri, ki so se potem pač ene uveljavile, druge izginile in podobno. Skratka. In zdaj gre osnovno načelo ali pa osnovna naloga papeža je, da zagotavlja to identiteto. Identiteto katoliško. Jaz bi tako postavil stvari. Ne? Ker če govorimo o konzervativizmu pa progresizmu, ne, je potem konzervativno glede na kaj, progresistno glede na kaj. Ne? Gre za to, da ostanemo tudi v tem svetu, ki so gotovo izzivi zelo močni, da ostanemo to, kar smo. Da skratka, kot pravi sveti Avguštin, ne, v tistem, kar je nujno edinost, v tistem, kar je obrobno svoboda, v vsem pa ljubezen, recimo. Ne? To je pač na tako načelo. Se pravi gotovo, da so stvari, ki za krščansko vero niso bistvene, ki so povezane z našo kulturo ali pa recimo v Afriki z afriško kulturo. Te stvari se menjavajo, so pa nekako znotraj vsega tega, pa neke stvari, ki pa sodijo k identiteti cerkve, pa k identiteti krščanstva, identiteti katolištva še posebej. To pa seveda papež mora braniti, ne? In tudi takšna skupina kot Opus Dei je pri nas po mojem zelo pokrivem, nekako očrnjena. Opus Dei je gibanje, se upravičujem, ponovila, ne? Kar izvolite. Opus Dei je pri nas gibanje, pa tudi po svetu, ki predvsem teži za tem, da bi laiški verniki bili visoko, strokovno oblikovani, formirani, tako da bi z svojim zelo dobrim, zelo solidnim recimo, znanjem, strokovno usposobljenostjo lahko zavzeli pomembne funkcije v družbi in bi pač potem tam lahko tudi vplivali na pomembne odločitve v duhu krščanske vere. To jaz tako razumem njihovo osnovno delovanje, ne pa neka kaj sem, tajna družba, kakrat podobnega. Kdaj bi lahko po vaše, ne, 34 glasovanje lahko znotraj konklav, ne, neprekinjenih, potem se pač določita dva kandidata, v katerih se z dvotretinsko večino glasuje, ne, glavnem, da to ne traja v nedogled, tako pravi kanonsko pravo, ne. Doktor Stres, kdaj bi lahko po vaše slišali od kardinala prodiakona znameniti Habemus Papam, po vaše? Ja, to je težko reči.
Domnevam, da glede na, kot smo vam rekli, veliko raznolikost in pa glede na to, da je toliko različnih smeri in da ostaja, da ni nekega, recimo, nekega zelo, zelo izstopajočega kandidata, ne? Ker pri zadnjih volitvah so vsi ljudi pričakovali, da bo Ratzinger. Ne? Tudi recimo po Janezu 23. so vsi pričakovali, da bo Pavel VI. Oziroma Montini. Tako. Kratka so bili ljudje, ki so se profilirali in ki pravzaprav ni bil potem neko veliko presenečenje. 78. potem pri Janezu Pavlu II. je popolno že bilo presenečenje. Popolno presenečenje. V 8. mislim, zdaj da glasovanje. Zdaj pa še nekaj nov moment nastal. Zdaj pa se po zadnjih pravilih zahteva dvotretinska večina. Dvotretinsko večino je pa težko doseči, ne? Moraš pa imeti, recimo v tem primeru, če je 115 kardinalov, je treba potem to čez 60, 65, tamo 65, 70 glasov, to bo pa težko doseči tale, tako visoko številko in zato pričakujem, da ne bo tako hitro. Kakšen naj bi bil novi papež po vaše? Zdaj, pred časom je nekaj izjave v zvezi s tem, da je tudi naš edini kardinal, ki bo tudi volivec prvič, torej v zgodovini, ne, slovenske cerkve, da bo sodeloval na konklavah, dr. Rode. Kakšen naj bo novi papež? Ne? Kakšne lastnosti naj bi imel glede na čas, v katerem je Rimokatoliška cerkev? Pa morda, ker se navezuje, vas vprašam tudi tole. A so smotrna ugibanja o tem, bolj pomembno, kakšen je profil človeka, kakšen je, če torej sledi evangelijo, se pravi izročilo, kot pa to, odkot prihaja, ker zdaj so ugibana, ali bo iz Latinske Amerike, ali bo prvi temnopolti. To so verjetno drugo razredno vprašanje, če gotovo, tako rečem. Gotovo, prav gotovo, da bo pomembno, da je človek, ki ga potrebujemo, potem pa ni važno, odkot je. Ne? Lahko je tudi Italijan, neko smo jih vajeni. Jaz mislim tako, da bilo bi dobro, če bi združeval recimo oba skupaj. Benedikta 16. in pa Janeza Pavla II. Kaj lahko recimo pri Benediktu 16. občudujemo, torej bil je res izjemen mislec. Jaz poznam enega slovenskega novinarja, zelo znanega, ki je sicer zdaj že v pokoju, ki mi je, pa ni kristijan, ali pa vsaj ni se kot kristijan posebej deklariral, je rekel že pred časom, ko še Ratzinger ni bil papež, jaz preberem vse, kar Ratzinger napiše. Ratzinger je bil torej izjemen mislec, res odličen teolog, zelo dobro poznavalec kulture, kot veste tudi umetnik, ki igral klavir in podobno. Skratka, bil je torej človek razuma, človek visoke kulture, malo profesorski, ne? Zato je recimo, še kot papež pisal knjige, tako kot, ne pomnimo v zgodovini, da bi papež pisal knjige, da bi kot papež izdajal knjige. Ne? Po drugi strani ima pa Janez Pavel II, ki pa je bil popularen, ne? Ki pa je znal nagovoriti ljudi, bil ljudem zelo blizu, ljudje so ga imeli zelo radi, se veste, pretegno je ljudi, ko je prišel leta 96, prvič v Slovenijo, ne? Vsi ljudje so še na ulico, ne? Prej je bilo nekako tako v zraku, bo, ne bo, oziroma ga bomo sprejeli z veseljem, ne? Kaj pa ga treba, pa tak naprej, ko je prišel v trenutku v svoji ljudi. Skratka, bil je res tak, malo zake, igralc, ne? Ko je tudi bil svoj čas ima dosti igral. Torej, ta stik z ljudmi je bil in lepo bi bilo, če bi bilo malo enega in drugega. Zdaj, kardinali, torej 115, 117 jih ima volilno pravico, ne, 115, dva sta se mu odpovedla. Eden je bivši škotski nadškof, ki je v bistvu zaradi pritiskov medijev, pa tudi domnevnih nečednih ravnanj pred mnogimi desetletji ni prišel in pa indonezijski kardinal, ki je pač navedel druge razloge. Ne? 115 jih torej je. Mislim pa, da v zgodovini od leta 1959 v bistvu kardinali volijo papeža. Prej ga je v bistvu duhovščina zbrana v okolici Rima. Ne? Zdaj pa, ali se vam zdi, da recimo določeni, torej prej sva govorila o teh interesnih skupinah, že imajo danes svoje ime. Kajti kardinal Rode je v zadnji izjavi, namreč potrebno je poudariti, ko se zaprejo vrata Sikstinske kapele, kardinali več svetom ne berejo, ne komunicirajo, ne berejo časopisov, nimajo telefonov. Odkazijo iz občanja. Ja. In zdaj vas sprašujem, se vam zdi ali menite, da so nekateri že odločeni in v bistvu, da je na teh posvetovanjih že prišlo do, ne vem, 4-5 imen? Po mojem ne. Po mojem ne. Ne vem pa nič, to so moje ogibanja, ampak koliko pač kje kaj otegnem slišati,
predvsem od ljudi, ki imajo nekaj več stikov z tem, kar se dogaja v Rimu. Mislim, da zaenkrat še odločitev ni, ne samo, da ni padla, padla bo takrat, ko bo izvoljen, ampak se tudi tehnica nikamo ne nagiba. Vi verjetno svojega kandidata nimate, verjetno ga nimam, boste ga nimam, sprejeli to. Čisto prosto zato, ker vse poznam ti ljudi, ne tudi, o kateri se govori, ampak osebno nobenega, kaj posebej od blizu. Dobro, kardinala Skola sem že srečal, pa dobro, enega južnoameriškega tudi, no pa kardinala Ueleta tudi, ampak dobro, to so taka bežna srečanja, ki ne povedo dovolj. Ampak torej Skola ima, slišati ja, je, govori slišati se je, precej ja, možnosti. No, tako, tako zdaj, hipotetično, če bi prihajal iz Latinske Amerike ali celo iz Afrike, zdaj bi Rimokatoliška cerkev po vas, namreč tam število kristjanov najbolj raste, ne? Na nek način je ta vera, zasledovanje te vere ali pa množičnosti, pomnožitve, na nek način, kar je tudi del gesla Ljubljanske nadškofije, ne? Je malce v Evropi v krizi. Ne? V Latinski Ameriki, pa ne vem, v Afriki pa so ljudje, tisti, ki so kristjani, ki se deklarirajo, vsaj tako vidimo, slišimo, bolj verni. Ali pa vsaj to bolj kažejo. Zakaj pa vaše, gospod Načkov? To je problem sekularizacije. O sekularizaciji, se je začelo govoriti okrog leta 1960. Jaz se še spomnim, takrat sem bil ravno še bogoslovc, študent, so prve knjige izhajale, takrat so recimo sociologije religije opazili ta pojav. Kaj v čem gre? Gre za to, da v javnem življenju, v oblikovanju javnega življenja, religiozne vrednote več niso odločivne. Bom dal recimo en primer, ki je zelo tako nazoren. Evropski parlament je pred mesecem, več kot eno leto, razpravljal o enem priporočilu, ki bi ga dali evropskim vladam, da naj bo, vendar ne vlade zagotovijo, da bo en dan v tednu prost. Res prost za vse, ki so zaposleni. In ena skupina krščanskih poslancev v Evropskem parlamentu je želela temu priporočilo dodati tri besede. Zlasti naj bo to nedelja. In ni šlo skozi. Vidite, nedelja kot gospodov dan, ko je v evropski tradiciji pač praviloma dela prost dan, ne, ki je vezan seveda na krščansko izročilo nedelja kot gospodov dan, dan Jezusovega vstajenja, ampak Evropski parlament ni hotel niti v tem primeru recimo priporočiti, da bi pa naj bil tisti dela prosti dan, ki ga priporočimo vsem, ki ga mora država zajamčiti, praviloma, ne izključno, ampak praviloma naj bo to nedelja. Skratka, referenca, ozir na neko religiozno izročilo, na neko religiozno vrednoto v javnosti ne šteje, nima teže, nima nekega argumenta. To je sekularizacija. Ne? Ampak to seveda potem vpliva tudi na počutje ljudi, oziroma njihovo vernost, ker ljudje smo tako, eno je naše osebno prepričanje, drugo je pa javno mnenje in veliko krat pač slediš tistemu, kar v okolju velja, ne? Kar v okolju splošno sprejeto, pač, kot rečemo, plavamo s tokom. Ne? Dejansko v Evropi moraš, če hočeš biti kristjan, plavati dosti krat proti toku. Ne? To pa ni popularno. In kaj je v Evropi potem religija opi za ljudstvo ali kaj? Tega ne zna nišče razložiti, zakaj je v Evropi tako. Ne? Takrat leta 60 so govorili, da bo to svetovni pojav. In to je med njimi recimo tudi Peter Berger, ki je zelo znan tak religiozen sociolog z Dunaja, zdaj živi v Ameriki, ampak pred leti je pa izdal potem en članek, sem ga bral, kjer pa je svoja mladostna predvidevanja preklical in rekel, ne, to je pojav, ki je samo v Evropi in pa v svetovnih elitah. Hočem reči, pojete, v Ameriki je biti viren, adut, je plus. Ameriški predsednik priseže pri svetem pismu. Si predstavljate, da bo naš predsednik prisegel pri svetem pismu? Koliko ljudi, koliko Slovencev bi si pulilo lase zaradi tega? Češ, kje je ločitev cerkve države? Ampak je ameriška država ravno tako ločena od cerkve kot slovenska, ampak tira druga. Ne? Tako, tu je v Evropi verjetno to povezano, po mojem, z francosko revolucijo. Ampak, dobro, pravi tudi so sociologi, da tega ne znajo razložiti, ampak to je evropski pojav, ki ga pa drugot ni. V nekaterih okoljih si pač religiozen tako ali si drugače, ne, to že, ampak da bi pa ne bi bil religiozna, recimo, da bi religioznost nič ne pomenila, to pa v teh okoljih ne drži. Znam, da so vse islamske države, ne? Vse islamske države, pač tam ni govora o kakej sekularizaciji. To je recimo ta situacija in to, ko ste prej omenili, to je tudi naše prizadevanje, naše domače, zdaj, kako oblikovati našo vernost v tem okolju. Stanje je takšno, kot je, gotovo ga ne bomo mogli spremeniti,
Zdaj, kako pa kaj narediti, da v takem okolju preživimo kot verniki? To je pa naš problem. Gospod nadškof, poglejte, cerkev pretresajo na globalnem nivoju številne afere. Zdaj, nekatere so podprte z dokazi, v aferi Vatilix je tukaj tudi poročilo, s katerim je bil papež seznanjen, v italijansko La Repubblico časopis neke informacije curljajo, tudi ob izbruhu afere so curljale, ne? V bistvu, nekateri pravijo, da tist, ki je bil obtožen, je pač samo žal grešni kozol, da ima torej tudi Bertoni veliko, veliko pri vsem tem, ampak bom vas vprašal takole, kanonsko pravo omogoča izobčenje ljudi, ki so ravnali z nasprotjo s kanonski pravo. Pa se vam zdi, da se vse skupaj, recimo odmika od cerkve ali pa v določenih ne vem, državah, družbah, tudi zelo kritičen pogled, negativna konotacija na njo pojavlja tudi zato, ker cerkev ni dovolj odločno počistila pred svojim pragom, ker ni določenih ljudi izobčila, ker je predolgo mencala, ker so se predolgo pojavljale dezinformacije, ker bova potem tudi v odnosu recimo pri nadškofu Urano in njegovi premestitvi govorila in tako naprej. Se vam zdi, da je tudi to lahko problem? No, včasih se očita, da je prestroga, ne? Včasih pa, da je premalo. Vprašanje prave mire oziroma jaz mislim, da predvsem vprašanje dejanske krivde. Ne? Vprašanje je, koliko so res pri raziskavah vsega tega prišli do pravih krivcev, do dejanskih krivcev, in ker ne moreš pač nekoga obsoditi ali pa recimo s tako hudo kaznijo udariti, če nisi res 100% da je to res tisti glavni krivec, ki je to pač naredil, zdaj pač skratka, ker kazni izobčenja je huda. Ne? Absolutno, ampak afer je veliko... No, svet pa ni rečeno, da druge kazne pač niso bile, ali pa še ne bodo. Dobro, greva na oglase, pa se kmalo vrnemo v drugi del pogovora. Dame in gospodje, vi si boste ogledali oglase, potem pa tudi o ugledu cerkve na Slovenskem, kako bo naprej in seveda izzivi 21. stoletja, predvsem vezani na Rimokatoliško cerkev. Po oglasih. Nihče tudi nocojšnji gost ne ve, kdaj bomo slišali Habemus papam, torej imamo papeža, Rimokatoliška cerkev bo dobila naslednika na Petrovem stolu, ki je po odstopu Benedikta 16. izpraznjen. Z nocojšnjim gostom bomo nadaljevala, potem ko sva se dotaknila bolj globalnih tem vezanih na Rimsko-katoliško cerkev in dogajanj v Vatikanu v Slovenijo. Kakšen je ugled cerkve na Slovenskem po številnih aferah ali pa aferah, ki to niti niso bile? Seveda gre za dialektiko oziroma pogled, kakšen je in kakšen ni in kje je pravica na kateri strani. Nekatera se je izkazala, na nekatere pa bomo seveda čakali še nekaj časa. Z mano v studiju pa seveda monsignor dr. Anton Stres, ljubljanski nadškof in metropolit. Dr. Stres, pri kardinalu Rodetu se je izkazalo, da vse skupaj ni res. Bilo je načeto njegovo dobro ime, njegova čast. Se vam zdi, da smo bili mediji v tistem obdobju preostri, da smo bili preveč senzacionalistični, ali je pač to občutljivost na strani vas, cerkvenih dostojanstvenikov, ki si pač ne želite kritičnega pisanja o nekih domnevah in jih sploh ne sprejemate, ampak vzamete zares samo tisto, kar je sveto. Kje je zdaj resnica? Verjetno ne moramo vseh medijev enako obravnavati. Prav gotovo, da nekateri mediji so bili zelo korektni v tem smislu, da so točno poudarjali, da pač gre za navedbe, ki so še zelo, zelo nepreverjene in vprašljive in potreba še videti, kaj je res, pa kaj ni res. Drugi so pa seveda pograbili to kot zelo dobro došlo dezinformacijo. Zdaj tako, vsakdo pač reagira potem, kako doživlja, kako je sam v same zadevi, ne prav gotovo tisti, ki gleda od zunaj in ki ni, ima eno občutje, tisti, ki ga pa to prizadene, pa ima prav gotovo drugo občutje, tako kot, kaj meni pomaga, če jaz nekomu rečem, da se veš, kaj se nič hudega, če te zob boli, ampak tistega, ki pa boli, bo pa rekel, ti ne govori meni, kaj nič hudega, jaz pa čutim, kako zob boli. Se pravi, da je treba tole upoštevati pač tistega, ki je v tem primeru prizadet in tukaj prav gotovo bil prizadet kardinale Rode. Poglejte, vsi svetovni mediji so o tem tudi pisali. Češ v Sloveniji je pač izbila ta
ali pa še vsaj nekateri svetovni mediji, je zbila ta afera o nekem kardinalu. Veste kaj, kardinal, ki je bil v Rimu minister, ki je bil prefekt kongregacije, ni tako pač lokalna oseba. Ne? Je vendarle oseba z nekim svetovnim poznanstvom in je na tem primeru potem njegovo dobro ime bilo prizadeto, ker sem prepričan, da marsikateri časopis ali drug medij, drugo javno glasilo, potem ni objavilo, pa vse ni objavilo s tako poudarjeno sporočilo, da pa se skupaj ni resne. Pravi, veliko krat se v takem primeru prizadene dobro ime. Jaz bi tukaj na tem, glede tega res poudaril to pravico do dobrega imena, ki je v deklaracijah o človekovih pravicah zelo jasno napisana. Vsak človek ima pravico do dobrega imena, dokler mu ni s pravnomočno obsodbo dokazano nasprotno. In nekje normalno pričakujemo, da če se že v nekih domnevah govori, se takrat identiteto še zaprikriva, se govori se o nekem človeku, ki bi lahko naredil to in to, ampak dokler ni stvar raziskana in ugotovljena s pravnomočno obtožbo, obsodbo, tako dolgo potem ti človek mora veljati za nedolžnega, ker pač stvar še ni dokazana. Ker je to vendarle dobro ime, je velika dobrina še posebej. Ker, zakaj ste rekli, zakaj smo v cerkvi na to posebej občutljivi? Ja, zato ker je pa naše delovanje pa od dobrega imena zelo veliko odvisno. Ne? Se pravi, verjetno nekdo, ki je en obrtnik, ki pač dela neke materialne proizvode, pač njegovo podjetje ne bo utrpelo take škode, kot pa recimo en profesor ali pa en duhovnik, en umetnik ali skratka nekdo, ki ima opravka z ljudmi in kjer se njegova moralna integriteta predpostavlja. Uhum. Zdaj bom postavil zelo provokativno vprašanje, ne? A potem cerkev skrbi na Slovenskem, ne, za svoj ogled tudi tako, da molči, ko nastanejo določene domneve. Molčati, gre pa za to, da res o stvarih, ki so dokazane, pa tiste, ki so resnične, o tistih stvarih mora najprej samo ukrepati. Tukaj pravi neko drugo primerjavo. Poglejte vi v družini, v domači družini, verjetno tudi si pač sorodniki ne pripovedujejo v javnosti nekatere stvari, ki so se v domači družini zgodile. Ne. Im je hudo, im je težko, ne odobravajo, zaradi tega trpijo, ampak ne grejo pa to pripovedovati kar tako, reko, z velikim, z neko privoščljivostjo. Ne. Lahko, seveda, tukaj gre, to je samo primerjava, vsaka primerjava šepa. Gotovo, da cirkev je zavezana k temu, da te stvari razčisti in počisti sama pri sebi. Uhum. Zdaj, pomembne, ne, afere, ki so potem tukaj z gospodom Uranom nadškofom, zgodila se je premestitev v lani, je v bistvu izbruhnila ta afera, če jo lahko imenujemo tako, ne, sveti sedež, seveda. Gospod Uran je torej spokorščen na to premestitev sprejel, ni se delala zgodba, je pa dejstvo, da tudi iz cerkvenih krogov duhovščine, ne, sami poznate dovolj primerov, izhajajo takšne informacije, ne? Ja. In verjetno v tej družini niso vsi najbolj iskreni, ne? Kar zadeva gospoda Urana, bi rad torej podaril več stvari. Prva stvar, z gospodom Uranom imam jaz normalne stike. Vzimo letos, 6. januarja je opravil 20-letnico škofovskega posvečenja, 7. januarja smo bili na škofiji, smo imeli skupno kosilo v Ljubljani, v Ljubljani je še vedno v Sloveniji. Potem še pozneje smo se srečali lansko leto, sva šla skupaj, enkrat novembra v Trst se oglasila pri tržaškem škofu Krepaldiju in potem šla skupaj gledati stanovanje, če je že pripravljeno, kamo bi se ne preselil. Tako da med nami ni nobenih napetosti, ni nobenih, kaj bi rekel, nezaupanja ali pa še kaj hujšega, ne recimo. Ne. Tisti, ki so normalni. Kaj se je zgodilo? Sem že tudi večkrat to javno povedal. Gospod Uran je bil na nekem pogovoru v Rimu. V javnosti so se pač sprožile neke govorice. Sam vem, da je recimo en brezplačnik, jaz sem bil takrat v Celju, še spomnim, mora biti takrat leta 8, verjetno, ali pa 7, je imel en dolg članek o njegovih domnevnih otrocih. Potem časopis Dnevnik je prinašal tudi v zadnjem času insinuacije, govori se, mogoče bi bilo. Skratka, v javnosti so se te stvari pojavljale,
te govorice. In odkud so zdaj te govorice prihajale, to pa je to, kar ste vi rekli, ali so prihajale od duhovnikov ali pa od drugih ljudi, kje je vir teh novic, tega jaz nisem raziskal, oziroma tega nihče ne ve. Če prav razumem, ne, to, kar zdaj vi govorite o torej, slovenskih medijih in to torej, ima vpliv na mnenje Vatikana, torej, tudi po vaše, ja, tako kot ima to, ja, kar seveda napiše Republika odmev tukaj. A seveda, seveda. To se pravi prav gotovo, da so pisanje predvsem takih pomembnejših časopisov opažena v Vatikanu, tako kot mi spremljamo pisanje svetovnih časopisov v Sloveniji, tako tudi Vatikan spremlja pisanje časopisov, predvsem pomembnejših časopisov, odmevnejših časopisov o cerkvi, a pa o cerkvenih ljudeh v posamečnih deželah. Kdaj ste vi vedeli, da je gospodarski imperij Mariborske nadškofije nasedel? Kdaj ste izvedeli iz italijanskih časopisov ali ko so začeli pisati slovenski mediji o tem? Mi smo te stvari, kot veste, jaz sem prišel v Maribor 2009 ponovno, ne? Da bi takrat je kriza nastopila jeseni 2008. Ne? In takrat, takoj, ko je nastopila kriza, se je vedelo, da bo hudo, ne, da je stvar zelo nevarna. In kaj ti se veste, če se vrednost premoženja, ker je pač vrednost premoženja Mariborske škofije bila predvsem v delnicah, ni bila v, recimo, v gozdovih ali pa v neki zemlji, ki ohranja svojo vrednost, dobro, se malo zmiža, vendar ne pade tako drastično kot pa vrednost delnic, je pada recimo, kaj sem za 100 na 20 pa na 30, ne, in se je vedelo, da je tukaj lahko zdaj katastrofa. Ne? In takrat sem jaz bil poslan pravzaprav za to, da bi skušali intenzivno iskati, pač prodati, se rešiti dolgov, da bi dolgove poplačali, da bi sami prodali to, kar imamo, in da ne bi prišlo do stečaja, kot je potem pozneje prišlo. In tisto leto se nismo drugega delali, kot hodili po svetu, iskali kupce, če bi kdo kupil pač to premoženje, ki je bilo v delnicah, predvsem tudi te dva in ostalo, ampak takrat ni bilo kupcev. Enostavno se ni dalo, vse potem, kot veste, je potem pozneje Sveti sedež poslal eno mednarodno hišo, ki je bila skupaj z banko Rothschild, ne, ki so prav tako raziskovali, pa tudi niso uspeli, ne, najti rešitve za to. In takrat sem spas pozvedal. Ja, zdaj je cerkev kaznovala, dovolj kaznovala po kanonskem pravu tisti, ki so bili odgovorni. V prvi vrsti gospoda Mirka Krašovca, ki je tudi po mojih informacijah že kazensko ovaden zaradi pridobivanja evropskih sredstev v zvezi z družbo Betnava d.o. Ja, to je zdaj več stvari. Ena stvar je civilna kazenska, ne, to je pač civilno kazensko pravo, zelo država bo tukaj svoje postopke izpeljala, v to se mi ne mešamo. Druga stvar je po kanonskem pravu. To, kar se je zgodilo v Mariboru, so predvsem po mojem trije vzroke. Ne? Ne moramo samo enega izolirati, pa samo na njega podati. Prav gotovo, da je glavni razlog finančna kriza. Kot sem že prej omenil, Mariborska škofija ni imela ničesar. Tudi z denacionalizacijo je dobila nazaj malenkost. Mariborska škofija ni imela tudi pred drugo svetovno vojno kakšnega posebnega premoženja. Nekaj vinogradov, ampak to je šlo nekaj 10 hektarjev, to ni bila kakšna velika posez, gozdov ničesar. Skratka, in potem, ko je šlo za to, da bi vendarle si pač postavila na noge, predvsem je šlo za šolstvo in bil je tudi velike želje ljudi in realne potrebe, da bi imeli, da bi si pač nekako pridobili, so se pač odločili za to pot zbivanja certifikatov in potem na osnovi tega s temi finančnimi holdingi in pa finančnim poslovanjem. Ko sem rekel, ne, je to premoženje je bilo pa zelo ranljivo, ne, in se pravi, na to premoženje so potem bili sprejeti krediti. Ti veliki krediti so bili sprejeti, predvsem ti veliki, predvsem v zvezi z T2-jem, ne, dejansko to je tisto, kar je, to je bil mlinski kamen na vratu, ne, vse prej, okay. Prej ni bilo problema. Kaj Hočem danes počne, ja, kriza, gospod ja, Krašovec? Samo da kratko, kriza je potem v hipu spremenila situacijo, kot sem rekel, ko je
premoženje padlo za 70%, seveda krediti so bili pa najeti na recimo tega in je potem bilo to. To je prva stvar. Druga stvar, seveda, vse tega niso banke dejale kar dah na lepe oči, kot se reče. So bile narejene ekspertize. T2 je bil projekt, ki je bil odobren celo, bil poznan v Bruslu kot en eksemplaričen, kot primeren projekt za širjenje telekomunikacije v družbi. Skratka, tu je bil tehnološko dober, bil pa verjetno poslovno slabovoden. Skratka, da se mora zdaj vse naenkrat, pa se mora, gospod, tisto, kar pa je bilo prav gotovo narobe, je pa bilo, da skaznost crkvenega vidika, skaznost vidika kranskega prava, oziroma crkvenega prava, je tam so določbe bolj splošne, da je treba dobro gospodariti, da je treba odgovorno gospodariti. To ni tako precizno, tako da ta globalna odgovornost prav gotovo je. Mogoče, da je treba biti vedno v stiku s svetim sedežem, kar v tem primeru ni bilo. Ta določila so bila v tem primeru kršena. Pohlepa ni bilo? Jaz mislim, da ni bilo. Nekega osebnega, vse koliko je za enkrat, zdaj le vem. Jaz upam, da se ne bo kaj odkrilo, ampak nihče se s tem ni ukoriščal. Kot veste, tovarne, ki so bile v sklopu zvonov, niso bile prodane, niso bile izčrpavane, nobena ni propadla, nobena v teh ni šel za to, da bi podjetje izčrpal, denar prenesel nekam drugam. Podjetja so bila vesela, da so bila v tem holdingu. To je bil prejšnji finančni minister, je meni dvakrat rekel tako v pogovoru, mi imamo zvon ena za najbolj stabilen holding v Sloveniji. Tako da, mislim, treba biti pravičen tudi takrat, če pač moramo obžalovati neko napačno stvar, pa neko napačno smer, neko nesrečo, ampak ni pa bilo vse, kako bi rekel, zdaj vse črno. Prav. Ampak prav je, ne, da se dotakneva tudi te teme, zato ste tukaj, da torej to zadevo pojasnite, ne nazadnje ste poglavar slovenske cerkve, vernike, pa tudi ostale verjetno zanima. Bom vprašal še tole, ne, če ni bil pohlep. Zdaj, gospod Mirko Krašavec je kazensko ovaden v primeru Betnave deo, ki so se pošiljale lažne situacije na posredniško telo za črpanje evropskih sredstev. Ja. To pa je kraja, Evropski uniji kraja, to pa evangelij. To so bile, gotovo da, ampak to so bile sveda stvari, ki so bile. Ampak gospod Krašavec je danes še vedno član Rimokatoliške cerkve. Zakaj se ga ne izobči, če je evidentno osumljenje kaznivega dejanja? No, on je, če jaz kaj vem, on je, ali pa bo, tudi pač nekaj bo zaradi tega, mislim, zaradi drugih dejanj v preteklosti, bo trpel neke posledice za izobčenje kot tako, bo pa seveda treba počakati na sodbo sodišča, ne se še dejansko je tukaj za ovadbo, se še ni bila stvar v sodišču, se še ni bila, sodba še ni izrečena. Ugled pa trpi, ne? Ugled trpi, gotovo da trpi. Je pa tudi res, da je bilo ta stvar tako, ne, da je bil en dogovor sklenjen z Vegradom, da bo Vegrad te stvari izvršil in potem ne izvršil. Vse dejansko tukaj je bilo žari problem. Ne. Je bilo več komunikacij in tudi tukaj, objavljenih tukaj. Komunikacij, gospod Načkov. Tukaj pa moramo biti precizni. Ne? Več komunikacij je obstajalo, tudi v spisih pri kazenskih ovadbih obstaja. Ko so predstavniki Mariborske škofije oziroma gospodarstva Rast vedeli, v kaj se spuščajo in vsi skupaj so vedeli, da je goljofija. Kajti eden izmed dopisov je govoril tudi, ko je prihajalo iz gospodarstva Rast, ne bom zdaj tukaj, ker ne vem točno imena tistega predstavnika, ampak češ da, kaj pa če pridejo preveriti in bodo videli, da dejansko v naravi ni storjeno nič. To je prišlo po mojih informacijah z vrha gospodarskega dela na škofije. Torej so vedeli, kaj se dogaja. To nisem rekel, da niso vedeli. Ne? Je pa res, da je to bilo... Ja, ampak gospod Načkov, to pomeni protestno. Zavestna pot v goljofijo. To gotovo, da ni bilo prav in dejansko apsolutno zahteva kazensko sankcijo, pa zato je pa recimo naloga država, ki bo to prav gotovo naredila. Kaj pa kanonsko pravo, ko bo torej civilno pravo naredilo? Kanonsko pravo bo temu gotovo sledilo. Kar pomeni, kaj lahko gospoda Krašovca čaka? Odvzem od raznih imenovanj, lahko ga čaka prepoved duhovniškega delovanja, pač ne vem, jaz da moram, pač nisem sodnik, da bi kar naprej očakal, ga lahko, dobro, ekskomunikacija je pač, kot se rekel, to je skrajne ukrepne. Sam še tole, glede gospodarstva, glede financ, ali
škofje po Sloveniji, vi kot nadškof, mariborski nadškof, preveč zaupajo sodelavcem ali so preveč zaupali, se bo tukaj spremenilo. Namreč bivši nadškof mariborske nadškofije, metropolije, dr. Kramberger je dejal, da je torej preveč zaupal in da v določenih zadevah tudi ni bil obveščen, to je priznal in se v bistvu opravičil za svoje napake. Ja, jaz mislim, da mi smo se večkrat opravičili in jaz bi to opravičilo tudi v tem primeru vsem gledalcem ponovo. Gotovo, da je to izredna nesreča, ki je zadela cerkev na Slovenskem, ne samo njenega ugleda, ampak tudi njenih vernikov, mnogi so tukaj prizadeti in to globoko prizadeti iz več vidikov, najprej finančno, recimo, ki so zaupali, mnogi, ki so vložili, tudi jaz sem recimo zaupal certifikat temu skladu. Potem, seveda, prizadeti so tudi kot kristijani, ker drugi s prstom kaže na ne, pogledajte, kakšne ste, kaj ste počeli in tako naprej. To je velika nesreča, za katero je katero treba res, ki jo stalno obžalujemo in jo bomo še dolgo časa morali obžalovati in je to huda lekcija za nas. Ne? To je prav gotovo. Tako da tu ne bi jaz neč omalovaževal tega, kar se je zgodilo. To je zelo hudo za nas. Vprašanje ste postavili, če mi preveč zaupamo. Dejansko, ko gre za gospodarske posle, dejansko mi škofje nismo ekonomisti. Ne? Razumljivo, da nismo in zato kanonsko pravo zahteva, da mora v gospodarskem svetu biti najmanj trije strokovnjaki. Trije laiški strokovnjaki. Seveda zdaj odvisno od tega, s kakšnim premoženjem razpolaga škofija. Recimo, da bo, če imate malenkost, potem nema kakšnih posebnih strokovnjakov. Če pa recimo v takem primeru, kot je šlo tukaj, je šlo pa vendarle za zelo pomembno, zdaj so bile velike vsote v igri, verjetno, da tukaj ni bilo dovolj poskrbljeno po tej plati. Gotovo, da škof ne more tega vedeti, on tukaj mora zaupati. Vprašanje je samo, če so bili ti kontrolni mehanizmi dovolj učinkoviti. Ko sem jaz prišel v Maribor, sem takrat takoj spostavil gospodarski svet, ki prej recimo tega določila ni spoštoval, zato, ker je to bilo nujno potrebno. Zdaj bo malo čas, veliko noči, prihaja tudi cvetna nedelja, do katere naj bi dobili naslednika Benedikta 16., torej tistega, ki bo zasedel Petrov stol. Pred cerkvijo so v 21. stoletju številni izzivi. Zdaj pa, če ga jaz laično postavim, to, da predvsem mora spostaviti nov odnos ali pa najti, da se kot institucija, ki predstavlja rimokatoliško vero, torej kristijane, ne, način, da se bolj približa ali na drugačen način približa svojim vernikom in pa da obstoječimi neguje svoje odnose, ne? Tudi v navezavi s tem, kar sva zdaj govorila o težavah, napakah in tako naprej. Torej, do napak seveda bo vedno prihajalo, tako da ne bomo ja, ampak verjetno ta gospodarska se ne smije ponoviti. Ne bi to mislil, ampak do nekih napak bo vedno. Dokler smo ljudje, se bo vedno zgodilo kje kaj, kar ni prav, ne? Tega enostavno ni mogoče preprečiti, ker enostavno nismo elitna družba v tem smislu, da bi ne vem, sprejemali samo v svoje članstvo najbolj preverjene in kaj se res absolutno elito. Jezus je sprejemal med svoje učence vsakovrstne ljudi. Ne? Tudi cesninar je tudi tudi eden izmed glavnih očitkov, da se je družil z vsemi. Ker pač naše osnovno stališče je, da smo vsi potrebni Božjega usmiljenja, da tudi škofi, tudi papež, da smo najprej učenci Jezusa Krista. Mi smo mi učiti, ampak smo učenci. Tako da, v mojem prva tista drža je ponižnost. Ne? Biti učenec, ne učitelj, ampak mi smo vsi učenci pred Jezusom Kristusom, on je naš učitelj, edini učitelj, drugi vsi smo pa bratje med seboj in nismo nič boljši od vseh drugih svojih bratov in sestr v cerkvi. To je prva stvar. In potem seveda, da med nami gojimo pač čim bolj poglobljeno duhovnost. To se mi zdi, da je tisto, kar je prva naloga in tudi, kot verjetno veste, smo zdaj v Cerkvi na Slovenskem šli v en daljnoročni projekt pastoralnega načrtovanja, pridite in poglejte, ker ravno gremo v tej smeri, da poglobimo duhovnost naših članov, osebno vero, osebno prepričanje, evangeljsko prepričanje, evangeljske vrednote, da postanejo še bolj
prepoznavne v našem okolju, v cerkvenem okolju, in to je tista rešitev, to je tista smer. To je tudi vaše škofovsko geslo, ne? Ja, to je daljnoročne, to je seveda daljnoročni program, to se ne more narediti čez noč, ampak to je tista smer, ki jo moramo. Drugo, recimo, boljša komunikacija z okoljem, kot ste omenili, večja odprtost, ne? To je prav gotovo, ampak to ne bo dovolj, ne? Dovolj bo, če bomo v krščanskem občestvu evangeljske vrednote vzeli še bolj zares. S tem seveda tvegamo, da ne bomo tako popularni. Ne? To treba upoštevati, ker evangeljske vrednote so zahtevne. Zahtevajo veliko odpoved samemu sebi, ampak boljše je, da nas je manj, pa da smo, če pač treba tako tehtati, ne? Da nas je manj, pa da smo res skušamo biti čim bolj zvesti Jezusu Kristusu, kakor pa da bi zaradi tega, da ne bi zgubili nekih množic, ne, popuščali v zahtevnosti evangelija. Zdaj, ne glede na to, kdo bo nov papež, se vam zdi, da lahko recimo pride do novega koncila, ne, od katerega je zdaj, mislim, da 51 let? Ne? Možno. Čeprav bodo nekateri rekli, da še prejšnjega nismo do konca uresničili, kar je verjetno res, kajti ta koncil je bil zelo dinamičen v tem smislu, da je dal navodila, ki so tudi zelo daljnoročna, ne? Tako da je to treba nekaj časa, da se nekatere stvari uresničijo, tako da je možno, verjetno bodo pa, bolj verjetno pa je, da bodo rekli, 50 let je menilo, ravno letos poteka 50, doma lani poteklo 50 let od začetka, dajmo še bolj intenzivno uresničiti to, kar še od prejšnjega nismo uresničili. Ljubljanska nadškofija, katere škof ste, oziroma nadškof je zastara 551 let, ne? In v bistvu pomnožitev vere je del besedna zveza, ki je v njenem geslu. Kako se bo torej vera pomnoževala, prenašala na mlajše rodove, recimo vaša v Sloveniji, ne? V smislu tudi tega šolske politike, verouka in tako naprej. In ali morda mora cerkev najti novo platformo komunikacije z urbanim okoljem? Kajti zdaj, vsaj takšna je percepcija, več verujočih, več vernih naj bi bilo torej v ruralnih okoljih. Zakaj so tam boljši dušni pastirji ali morajo biti dušni pastirji, torej duhovniki, v urbanih okoljih še bolj prilagodljivi na sodobne komunikacijske tokove in razmere? Zato, ker je tradicionalnem okolju, ruralno okolje je tradicionalno okolje in tam prevladuje še tradicionalna vernost. Sekularizacija je pa ravno prizadela urbana okolja. Ne? Urbana okolja so ravno največji, urbanizacija je eden izmed generatorjev sekularizacije. Ampak verjetno cilj je, da to preprečite. Ne? Seveda, se pravi, zato pa gre za to, da naš, zdaj dansko bova razlagati, ves ta naš ja, ampak pip, imava še ja, sam dve minutke, če ja, sem to dodal. Gre za to, da čim bolj oblikujemo manjše skupine, v katerih bodo ljudje osebno poglabljali svojo vero, izmenjavali svoje verska izkušnja, svoje verska doživetja, svoje verska prepričanja, tako da bodo po ene strani poglabljali svoje pripadnosti Jezusu Kristusu v cerkvi in po druge strani, da bo na ta način usposobljeni tudi pridobivati nove člane. Kajti to ni sicer množični pojav, ampak ni pa tako malo ljudi, ki se kljub temu, vse temu, kar smo prej govorila, odločajo za vstop v katoliško cerkev. So med duhovniki, kardinali in tako naprej ljudje, ki so nepošteni? Verjetno so. Ja, seveda so. So tudi pedofili? Seveda so. So. Kaj no, pomeni? No, opet kar ja. No. V luči vsega, kar so zdaj rekle, ne? Torej je potrebna tudi notranja reforma cerkve, ne? Potrebna je predvsem, kar smo deba vzemo kadre, tako ste rekli. Predvsem velik, večji poudarek je pa zapa, recimo, ono, z tega vidika teh problemov, ki ste jih načeli, predvsem zgojni informacijski proces. In tudi tukaj imamo že nove načrte, kako spremeniti, recimo imamo zdaj centralno semenišče v celi Sloveniji, tukaj se bo prav gotovo tudi sami vzgoji v tem semenišču marsikaj še spremenilo in dopolnjevalo. Ampak boste z javnostjo komunicirali torej bolje, drugače dejali, nič manj goljufov, nič manj tako drugače mislečih, slabo mislečih, ni med nami duhovščino kot med vami laičnimi ljudmi. Je to način komunikacije, da ne bo delovala cerkev kot neka vzvišena, kajti velja, da cerkev je veliko krat vzvišena, da z verniki ne komunicira na prav način in da nekateri verniki ravno to pogrešajo. No, mi pravzaprav
ne moramo pristati na vsako obtožbo. Dakle, sem rekel, pravica do dobrega imena je tudi nekaj. Pri nas verjetno ta meja, kdaj lahko o nekem človeku govoriš, da je to in to naredil, ko še niso stvari dokazane in se je tudi že izkazalo, da niso bile dokazljive, je treba tudi to spoštovati. Mi prav gotovo ne bomo šli razglašati in takoj nekega človeka obsojati, dokler ni ta obsodba res utemeljena, dokler sum ni utemeljen. Če pa je sum utemeljena, pa če pride do obsodbe, je pa treba seveda absolutno ne samo priznati, pa tudi takega človeka postaviti na mesto, kjer ne bo mogel škodovati ljudem, ne najprej cerkve, ampak ljudem. V ospredju mora biti žrtev, v ospredju mora biti ljudi, ki so bili za tega dejanja prizadeti, ne pa ugled ali pa samo dobrimi cerkve. 30 sekund še je vama, gospod Načkov, vaša misli posvetilo gledalkam in gledalcem pred bližajočimi se velikonočnimi prazniki. Ja, velikonočni prazniki so prazniki veselja, so zmagoslavja. Mogoče imam kdo občutek, da v tem trenutku smo bolj podobni razpoloženju velikega petka, ne, tudi tega, kar se dogaja v družbi, ne samo v cerkvi. Časi so hudi, ne, veliko negotovosti, veliko razočaranj, veliko bolečine. To je res razpoloženje velikega petka. Ampak za velikim petkom pride veliko noč in tega ne smemo nikoli pozabiti. In zato je vedno v takih trenutkih zelo pomembno, da ohranimo v sebi zaupanje. Tudi, recimo, ko še ne vidimo takoj rešitve, jaz mislim, da ljudje, ki so bili na Kalvariji na veliki petek, tudi niso videli rešitve. Mati Božja ni videla rešitve, apostoli, ki so bili tam, tisti eden, ki je bil, drugi, ki so zbežali, niso videli rešitve, ampak rešitev je bila in rešitev je prišla. In to zaupanje tega optimizma želim in iz tega potem tudi izhaja velikonočno veselje in tega veselja, tega zaupanja res želim tudi za letošnje praznike. Monsignor dr. Anton Stres, najlepša hvala za pogovor. Hvala tudi vam. Hvala. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, prišli smo do konca oddaje. Verjamem, da ne glede na vero, verjamete v občo človeške vrednote in dobro, zato tudi naprej dajete življenje dnem. Mi se vidimo prihodnji torek. Hvala za pozornost in lahko noč.